Čau, kitarske navdušenke in navdušenci, dobrodošli v novem videu. Danes si bomo pogledali enega izmed najbolj zoprnih prvih akordov, ki se ga je treba naučiti, in sicer F-dur akord. Okay, pogledali si bomo, iz kje izhaja in različne načine, kako ga lahko primemo in si mogoče malo olajšamo držanje oziroma, da se ga močkan hitrejš naučimo. Ne? Se pravi, to prvo pravilo začetkov na kitari je to, da vsi komadi, ki so nam všeč, imajo akord, ki nam ne gre. To je pač Murphy, s tem se je treba čim prej sprijazniti, kar pomeni, če ti F akord ne gre, bo v vseh komadih, ki so ti cool. Ne? Tako da, se pravi, kako zdaj funkcionira, iz kje izhaja F akord in kaj lahko naredimo z njim. Se pravi, na kitari imamo v osnovi, se pravi, odprte akorde. Ne? To so odprti akordi. Odprti pomenijo zaradi tega, ker poleg tega, da določene tone držimo s prsti, določene strune zvenijo tudi prazne. A ne? Open chords, open strings, neka povezava med tem in tako naprej. Se pravi, na kitari imamo 5 načinov, kako lahko zaigramo durov akord v prvi legi. Se pravi, ta prvi način je C prijem in tukaj to pomeni tudi C akord. Drugi način je G, E, A in D. Okay, se pravi, ne pogovarjamo se o akordih, pogovarjamo se o prijemih. Se pravi, v prvi legi vsi te prijemi sovpadajo tudi z imeni akordov, se pravi, C prijem je C akord, G prijem G in tako naprej. Potem se tudi imenujejo. Ne? Ko gremo više gor na vratu, ratajo te prijemi bareji. Ne? In enako velja že pri F-u. Se pravi, F, kot sem omenil, ni v teh 5 osnovnih akordih, ampak v bistvu izhaja iz E akorda. A ne? Se pravi, če primem E akord s temi 3 prsti, se pravi tako, da imam sredinc, mezinc in prstanc, lahko v bistvu moj kazalc začne nadomeščati osnovno prečko tukaj na začetku in s tem postane ta E prijem prenosljiv po celem vratu in temu rečemo, da je bare. A ne, bare, bar chord zaradi tega kazalca. V bistvu, kar kazalc dela, je to, da igra funkcijo te osnovne prečke in kamorkoli pač postavimo kazalc, v bistvu dobimo lahko s tem istim prijemom durov akord iz E prijema. Se pravi, to je zdaj pomembno. Ne? Kam prestavimo, na kjero polje na 6 struni, tist durov akord dobimo. Če prestavam na 5 polje, je to A dur. Enako velja za F dur. Se pravi, F dur, kot sem povedal, sam po sebi ni več samostojen prijem, ampak izhaja iz E dur prijema. Kar pomeni, če hočemo F dur igrati čez vseh 6 strun, ga je treba igrati z barejom. To je skorda najtežji bare kle na začetku, ker smo najdle na vratu, najbolje treba stiskati in tako naprej. In za začetnika se tole naučiti je kar iz mojih izkušenj je kar safer, tako po domače povedano. Ne? Tako da hvala Bogu obstajajo drugi načini. In sicer, se pravi, če si pogledamo, kaj držimo pri E-ju, prazno struno, drugo, prvo in spet 2 prazni struni. Če prestavimo vse skupaj za en ton naprej, je prvo polje, tretje, drugo in spet prvo. Ok? Se pravi, zdaj, rekli smo, da ga ne bomo igrali z barejem, kar pomeni, da karkoli od teh tonov, ki sem jih prijel, igramo, se bo slišal kot F akord. A ne? Se pravi, lahko v določenih knjigah je F akord napisan samo kot tele 3 toni. Se pravi, četrta struna, tretje polje, tretja struna, drugo polje, pa druga struna, prvo polje, ne? Samo te 3. In to je F akord, to je F trozvok, F, A, C in to je čist legit prijema. Ne? Se pravi, naslednja varianta je recimo to, da se doda tudi prvo polje na prvi struni. S tem, da pri tem prijemu je treba že mečken ta kazalc spraviti v nek tak bare položaja, ne? Da ga imamo čez 2 struni, na ta način. Ok, zdaj,
kaj je po mojem mnenju mačkan problem pri tem prijemu, je to, da večinoma, kar srečujem učence, ko pridejo recimo na šolo, je to, da igrajo ta prijem in ta prijem zveni zelo rahitično v povezavi z ostalimi akordi. Kar pomeni, če zaigraš G-dur, je tako. Zvenijo samo tri strune in avtomatično, če si predstavljamo neko premico, je kle nek dip v dinamiki, v tonu in tako naprej. Ne? Tako da, kot sem rekel, prijem funkcionira, ne bo se slišal fovš, ni pa mogoče najbolj optimalen za s temi osnovnimi, ta velikimi akordi. Ne? Potem je pa meni najbolj všečen in tudi najbolj optimalno se mi zdi, da funkcionira, je v bistvu prijem na notranjih štirih strunah. Se pravi, prvo polje na drugi struni, drugo polje na tretji struni, pa potem dva tretja polja na četrti in peti struni. A ne? Se pravi, tale prijem. Ok? Zakaj funkcionira mačkem bolj? Zato, ker ima dodan C tukaj v basu in pri tem prijemu se ga na nek način malo lažje poveže z osnovnimi akordi. Ne? Če to zaigram, zdaj recimo... Že zveni bolj polno, bolj povezano. Ne? Zdaj, problem pri tem F akordu je to, oziroma pri vseh F akordih, vseh prijemih, ki jih zdaj trenutno kažem, je to, da izmeri razen pri bareju treba dušiti vsaj eno struno. A ne? V tem primeru je treba dušiti dve in sicer prvo in šesto. A ne? Se pravi, prva struna ne sme zveneti prazna, ker potem dobimo F maj 7 akord. Se pravi, kaj, kako lahko to naredimo, je tako, da v bistvu roko mečken zarotiramo in pridemo do tega, da s kazalcem, s tole blazinco kazalca zadušimo prvo struno. Ok? Se pravi, to je ena zadeva. Fajn je vadati ta prijem tako, da gremo iz, recimo iz C-a v ta F. C pa F v tem primeru imata že dva skupna prsta, kazalc pa prstanc in v bistvu se sredinc postavi eno niže in mezinc pod prstanc. Ta drug problem je pa šesta struna. Ta pa sploh ne sme zveneti prazna, ker se bo pa slišal grozen, ker je to E ton spet, a ne, in F Z v basu je kar obupno. Se pravi, dva načina, kako lahko to zadušimo. En najbolj optimalen način je s palcem, a ne, se pravi, da postavimo palc gor, zato obstaja prav poseben video na mojem YouTube kanalu, tako da si ga lahko pogledaš, da se boš naučil oziroma naučila, kako lahko s tem palcem korigiraš in dušiš to šesto struno. Ta druga opcija dušenja, ki je zdaj malo odvisna tudi od velikosti blazinc in roke, je pa s tem zgornjim robom oziroma delom prstanca. Ne? Se pravi, da se prstanc nasloni ob šesto struno. Jaz priporočam, načeloma velikat se lahko kar z obema duši in s palcem in s prstancem. Tako, zadnja opcija za prijem je pa to, da v bistvu uporabimo ta prijem, ki sem ga lihkar opisval, ampak dodamo še s palcem ta ton na šesti struni. Zdaj pa, zakaj ne igramo tega? A ne, se pravi, zakaj ne igramo kar bare? Načeloma lahko, se pravi, če znaš bare igrati, se ga seveda lahko komot igra, ampak iz mojih izkušenj in tudi tako, kot sem govoril s kar ene parimi, recimo studijskimi glasbeniki in tako naprej, velikrat opažaš, da je v bistvu tak prijem F-a veliko lažji povezati z ostalimi odprtimi akordi. Nekako bolj se zlije, ne vem zakaj čistočno, nek občutek igranja je verjetno tukaj, nek flow in tako naprej, ne? Prehajati v ta bare, pa spreminjati celo roko, pa tako naprej, se ponavadi sliš na tonu, sliš se na posnetku in tako naprej. Tako da velikrat recimo... Tako.
ne vem, probite sami, pa boste videli, ne, ta F definitivno paše v neke kombinacije z ostalimi bare prijemi, a ne, recimo. In tako naprej. Ja, kaj smo torej pokrili, se pravi, ta prva zadeva je to, da F-a takoj na začetku se ne rabite učiti z barejem. Celo zaželjeno je, vsaj po mojih izkušnjah, da se ga naučimo parjeti tudi na tak način. In se pravi, je kar neki opcij. Jaz osebno najbolj priporočam to na štirih notranjih strunah. Ali pa, če imate že toliko razvit palc, da še s palcem pokriješ bas tono. Ne? In to zveni meni osebno super. Veliko bolj se poveže kot recimo ta bare, tako da, ampak slej kaprej se je treba tudi bare naučiti, mogoče je to sam stvar, ki potem funkcionira lepše z odprtimi akordi, medtem ko bare pa seveda so stvar, ki jo se je treba čim prej dotakniti. In tudi tle na online šoli bomo govorili o teh zadevah. Tako da, to je to. Če ti je bil video všeč, ga deli s kolegi in kolegicami, ki se igrajo kitaro ali pa ki se hoče naučiti kitaro. Lajkaj video, ker to pomaga pri YouTube, engine-ih in tako naprej, da bo čim več ugledal in se vidimo v naslednjem videu. Čau!